Dobar dan in dobrodošli v kratke novice. Začenjamo s tragično novico za vse ljubitelje erotičnih vsebin. Bivša porno igralka Jenna Jameson ima namreč hude zdravstvene težave. Ja, marsikdo bo te dni potočil solzo za igralko, za katero je v preteklosti potočil še kaj drugega. Zaradi redke avtoimune bolezni ima namreč bivša porno zvezdnica tako oslabljene mišice, da ne more hoditi. Zelo žalostno videti, da se kaj takega dogaja zaradi bolezni, ker ponovadi, če ni mogla hoditi, je bilo to zaradi službe. Vem, to je bilo malo neobčutljivo, ampak če tako pogledate, se je navajena, da jo folk jebe. Sledi še ena, nekoliko bolj spodbudna zdravstvena novica. David Bennett je postal prvi človek, ki so mu presadili srce genetsko spremenjenega prašiča. Bennett nekaj dni po operaciji okreva in diha samostojno, a zdravniki še niso prepričani, kako se bo operacija obnesla dolgoročno. Bolj optimistična je njegova bivša žena, ki je medijem povedala, da verjame, da bo njegovo telo srce sprejelo, saj je bil že pred operacijo prasec po srcu. Sedaj pa nenavadna zgodba iz ljubljanskega zdravstvenega doma, kjer je pacientu, ki je na obisk pri zdravniku čakal več kot dan, prekipelo. Zaradi hude bolečine v hrbtu je Hasan Sedija cel ponedeljek neuspešno klical svojo osebno zdravnico. Naslednji dan je pri nadomestni zdravnici dobil termin ob 6. popoldne, a ga je tudi tam sestra napotila za pol ure ven iz čakalnice. Po besedni izmenjavi se je odločil, da bo sestro fotografiral, ker mu ni želela zaupati svojega imena. To je pa prepir eskaliralo in sestra je poklicala policijo, ki je gospodu Sedi naložila plačilni nalog v višini 500 evrov zaradi nasilja. Zgodbe iz strani medicinske sestre še nimamo, ampak bi me res zanimala, ker drugače kaj? Če je nasilje to, da nekoga slikaš, kaj bi bilo potem to, da sliko objaviš? Poskus umora? Za na konec pa, v Mariboru bo spet pokalo. In to ne zaradi nogometne tekme ali ker so jim postavili še kakšen radar, ampak ker so našli še eno neeksplodirano bombo. Letalska bomba iz druge svetovne vojne tehta 250 kg in je lokalnim prebivalcem kar konkretno zagrenila življenje. Zveni kot moja bivša. V nedeljo, ko se bo izvajala neutralizacija bombe, bodo tako morali evakuirati prebivalce v 300-metrskem pasu okoli bombe, v 600-metrskem pasu pa omejiti gibanje. Mislim, kakšne komplikacije. Če bi jaz bil kralj Štajerske ali karkoli pač imajo, bi za to odstranitev najel kakšnega od lokalnih bombnih ekspertov. Torej, ali tistega majstra iz Vurberka, ali pa še rajši Šiškota. Njega bi pa res po dolgem času rad spet videl v akciji, lahko tudi celo vardo zbere nazaj. Če jim uspe premakniti bombo brez incidenta, en problem manj. Če pa jim zdrsne po tleh, ker imajo malo preveč masne roke od čevapčičev, en problem manj. Vidite, za vse obstaja rešitev, če se le hoče. In to so bile kratke novice. Da ne zamudite naslednjih, me spremljajte na Instagramu in se naročite na moj kanal. Do prihodnič!